Smo na posebni, eni od posebnih razstav projekta o okupacijskih mejah. Tokrat se ukvarjamo z okupacijskimi mejami v Beli krajini. Na začetku imamo pravzaprav nek stalen del, to so prvi trije panoji, ki prikazujejo splošni okvir časa, v katerem se stvari dogajajo, torej napad, okupacijo, razdelitev, kako so si slovenski prostor razdelili vsi štirje okupatorji, nemški, italijanski, mađarski in nekaj malega seveda tudi še Hrvati. Z nekaj znanimi slikami, recimo tista znana slika Maribora z Firerjem na Dravskem mostu, ali recimo je tudi bila Italijane v Ljubljani, pa seveda ta znana barna fotografija ptujske mestne hiše, ovenčane z množico nemških zastav. Ta zadnji treh prvih panojev pokazuje pravzaprav, kako mi to delamo na terenu. Gre seveda za odkrivanje ostankov na terenu, kot so recimo mejni kamni, stolpi, ostanki stražnih stolpov, kakšna žica, kirke, kakor podobnega. In pa seveda to vse potem dopolnjujemo jasno z gradivom, ki ga pridobimo v arhivu. Ne tako nepomembna stvar pa so intervjuje, ki jih delamo, v katerih bo pa seveda pri več pri ostalih panojih, kjer je to bolj očitno. Naslednja dva panoja prikazujeta na mikro zgodbo. Zgodbe vasi Zilje, ki pravzaprav je nam zelo mehna nas danes nekaj več kot 100 prebivalcev, takrat jih je bilo sicer nekaj več, ki pa me neko zanimivo izkušnjo oziroma zgodbe, ki smo slišali v tem kraju, so nas inspirirale in smo potem sestavili zgodbo skupaj, kot rečeno, vir, ustni vir, neke dokumente in dobili neko lepo zloženo zgodbo o tem, kaj se v tej vasi dogajalo med samo vojno. Mnogi kraji v Beli krajini so bili ožičeni, med drugim recimo Zilje tudi, vendar tam ne v celoti, pač pa samo nekaj hiš in cesto je sekala, po cesti si šel skozi blokado teh italijanskih vojakov. Slike, ki jih tu prikazuje, pravzaprav kažejo stanje okoli teh utrjenih hiš, ampak pravzaprav že na koncu, to so recimo že posnetki po septembru 1943, ko Italijani že kapitulirajo in ko že vaščani uničujejo tam bunker pred to hišo. Zgoraj pa je pravzaprav še bolj zanimiv dokument, imamo namreč partizanski dokument, kako je ta zadeva zgledala. Partizanski obveščevalci so natančno narisali in tudi popisali ne zgolj situacijo v fizičnem smislu, ampak popisali tudi recimo število vojakov, oborožitev in podobne zadeve, tudi možne poti napada, celo recimo s kakšne stvari se ne da. Nekje do poletja 1942 so stvari delovale relativno umirjeno v smislu italijanskih izpadov proti domačinom, recimo to nam pokaže tudi tale slika. Po poletju 1942 pa so se stvari začele zapletati, kar med drugim pripelje tudi do odvažanja ljudi v koncentracijska taborišča. Tu smo bili priče neke zanimive zgodbe o tem, kako naj se bi neka ženska onesvestila, ko je župnik to bral. Mi smo potem te zgodbe, njeno izjavo in dokumente zložili skupaj in recimo dobili lepo zgodbo o tem, kako se je pravzaprav vse skupaj zgodilo. Poročna slika para iz Pittsburgha, kjer se poročili leta 1916, njun sin, to je še njun sin, to pa je svak oziroma brat od njih dveh in to je zdaj vnuk teh dveh, ki pojasni neke stvari, kdo sta bili zdaj tiste dva, ki sta umrli z njene družine, njen sin in njen svak sta umrla na Ravu. Tole so dokumenti iz škofijskega arhiva, ki dokazujejo poročilo o tem, da je nekdo umrl na Rabu. To pa je recimo samo pravzaprav prepis tega dokumenta, ki ga je župnik poslal družini, da je namreč nek član te družine umrl, konkretno oče tegale gospoda. Tu pa je seveda znamen še nek dokument, ki malo cinično ženi daje pravico do vzgoje svojih otrok, da je ona zdaj njihov skrbnik. Otroci so hodili v šolo, ne glede na to, da je bila vojna, hodili so mimo italijanske postojanke, hodili so v šolo, kjer je bil recimo zanimivo, vse čas je bil isti upravnik, spričevala pa so dobili v treh različnih državah.
Eno spričevalo je izdala kraljevina Italija, eno spričevalo so izdali na svobodnem ozemlju in zadnje spričevalo je recimo izdano že v demokratični federativni Jugoslaviji, vse skupaj pa dobila ista oseba. Sam tudi v mojem imenu. Tale pano prikazuje italijanske postojanke v Beli krajini in pa se pravi skupaj z italijansko vojsko so bile tudi enote tako imenovane prostovoljne protikomunistične milice. Italijani zasedejo Belo krajino v maju 1941. Predvsem so jih zanimali kraji ob meji, ki je bila torej ob reki Kolpi, ki je še danes meja in tudi takrat je bila meja med tedanjo Ljubljansko pokrajino in pa neodvisno državo Hrvaško. Katere vse postojanke so imeli, si boste lahko pogledali na tem panoju in pa tam na še enem zemljevidu. Poseben del sem pa še posvetil partizanske obveščevalni dejavnosti. Partizanski obveščevalci so zelo natančno spremljali vse te sovražne postojanke, o njih poročali, se pravi pisali poročila, poročali o številu vojaštva, o porožitvi in o kakšnih premikih. Narisali so tudi izredno natančne skice, nekatere vidite tule na panoju in te skice nam tudi omogočajo, da danes rekonstruiramo, kje so bili bunkeri, kje je bila bodeča žica. In gotovo je presenetljivo, da smo kar za nekaj krajev videli, da so bili ožičeni. Morda pa še sicer o naslovu bo malo več kolega Fleischmann povedal, ampak napis Vinceremo, italijanski zmagali bomo, partizani so pa seveda dodali videti čemo, se nam danes odkriva v nekdanji fašistični postojanki oziroma na stavbi nekdanje fašistične postojanke na Sinjem vrhu, kar boste videli na fotografiji. Moram pa reči, da največ raziskovalne ustrajnosti je bilo potrebno, da mi je uspelo najdeti partizansko skico Metlike, ki se kar nikakor ni hotla najdeti, pa sem ustrajal, naj na koncu je uspelo in jo boste tudi videli tam na enem panoju. Te podrobnosti pa boste si sami. Drugi pano pa prikazuje italijanski projekt, se pravi projekt italijanske vojske, ki so želeli zaprti mejo z neodvisno državo Hrvaško. Ta projekt se je začel januarja 1943 v okolici Šentrneja, se pravi v mreku na dolenski strani Gorjancev, kjer so naredili okoli 30 km podeče žice, široke 6 metrov in pa bunkerje. Drugi del tega projekta se je pa začel tu v Beli krajini, tam ob železniškem mostu pri Rosalnicah, kjer so enako gradili bunkerje, podečo žico. Plan je bil, da se pravi to, bom rekel, dolenski konc in pa belokranjski del, se pravi, da skupaj združijo. Da bo se pravi ta zapora potekala od Kolpe pri Rosalnicah, da bo šla čez Žumberak, čez rob Gorjanco in se potem spustila v Podgorske vasi. Pri Dolžu se je nehala ta gradna, če je kdo pozna. Tule v Beli krajini so začeli delati šele julija 1943 in nekako do konca avgusta, do začetka septembra, do njihove kapitulacije, so z bunkerji prišli do ceste, do križišča cest Drašiči in pa Slavna vas. Žico so pa vlekli še nekako do Grabrovca. Štirje bunkerji, te zapore so še ohranjeni, še danes, zelo dobro, plus še eden ob železniškem mostu. Poročilo je iz avgusta 1943, italijansko pa pravi, da bo poleg te že omenjene bodeče žice in bunkerjev, da bo ta zapora potekala tudi ob Kolpi do Severina na Kupi, to je južno od Sinjega vrha, in sicer so napisali, da bo bilo v dolžini 1 kilometra, da bojo bili 3 močni bunkerji. Verjetno se vsi strinjate, če rečem, na srečo tega niso uresničili. Hvala lepa. Predlagam, da se malo prdemo vse. Najprej pojasno, da Vinceremo, kjer je bilo vprašanje tudi, oziroma pozabili smo uvodno vam predstaviti, zakaj Vinceremo, videt ćemo. Ta zgodba gre tako, Vinceremo so Italijani pisali na zidove, povsod, da zmagali bomo, ne, zmagujemo. Anto Stipanić iz pokojni, lani je umrl, dobro ga poznate, Belokranjci, je poklonil Belokranjskemu muzeju zbirko svojih radioaparatov. On nam je rekel, da so Beli krajini pa antifašisti pisali po zidovih, zraven so dodali, vidjet ćemo. Se pravi, na to so odgovarjali, zato je tudi ta napis je, točno take črke so na Sinjem vrhu,
na župnišču. Mi smo pa kot s Čopičom, ne, napišeš po srednji dali oblikovanje. Je pa še tretja varianta iz Sinjega vrha, ko je pa eden Sinje vrhčan govoril okrog Vince žremo. Ne? Italijani so dolgo mislijo, o, ta je naš, ne, ta nas pozdravlja. Dok ni en ga zatožil, da on kriče Vince žremo. Ne? In po nekih podatkih je en mesec odsedel v zaporu zaradi tega. Skratka, tri variante so. Vinčeremo, videčemo, Vince žremo. Kranjci to valjda razumemo. Ne? Tukaj je zemljevid Bele krajine, kjer so prikazane podrobno postojanke italijanske, tudi sestavo, kakšna je bila. Niso bili samo vojaki, bili so karbinjeri, financarji, kraljeva vojska, različni rodovi so bili. In tukaj je posebej označena občina Radatovići, ki je takrat spadala v Srež Črnomelj in so je zato okupirali Italijani. In kot bote videli iz pričevanj Žumberčanov, so vsi bili na nek način zadovoljni, da so jih okupirali Italijani, ker so se vsi bali ustašev, da jih bodo pač pospravili. In v arhivih italijanskih in hrvaških je ogromno podatkov ravno o Radatovićih. Recimo, tu boste videli dokument, ko piše ministrstvo za zunanje zadeve NDH v Kotar Jastrebarski, da občina Radatovići spada pod NDH. In da tako želijo prebivalci tega območja. Ne? Iz drugih dokumentov in iz pričevanja ljudi vidimo, da je bilo ravno obratno. Recimo, italijanski dokument piše, občina Radatovići je občina, ki se opira hrvaški oblasti. In tudi pričevanja ljudi, Gabre Bogdanić, ki je prej pismo bilo prebrano, rekel, sreča je bila, da smo padli pod Italijo, da niso mogli ustaši do nas. No, zgodilo se pa, ko so Italijani prišli, so nekateri Beli krajini zbirali podpise, da bi šli pod Nemčijo. Me zame je bilo to presenečenje, dokument je in da so nesli podpise potem v Brežice sprošno nemški komandi, da zasedajo Belo krajino, ampak ki so da bo prišli 10. maja 1941, to se ni zgodilo. Po drugi strani pa je Marija Jelinić Moravec, ki je danes tu tukaj, nam rekla, kako so na Vinici zbirali oziroma delali ruske zastave, da jih bo razdelili v krog in eno obvesti na zvonik cerkve na Žežlju. Tudi tukaj prisotna Marija Starešinić nam je pa zelo slikovito opisala, je vse posneto, tam je tudi televizija, opet lahko filme gledali, povedala, kako je župnik na Prelogi Jože Pokoren sprejel italijansko vojsko, kaj je naročil dekletom, ne, da se ne bi kjera slučajno s kakšnim Italijanom spanđala, ta se ne zasluži več, da jo posije slovensko sonce. Mi smo odkrili, oziroma študent Blanč Tangel je odkril skice partizanske obveščevalne službe in našli smo točne skice, kako je bila Metlika ožičena. In geografi na inštitutu Vasilija Melika so izrisali na današnjo zračni posnetek Metlike točen potek te bodeče žice, ki ni bila samo okoli Metlike, je bila tudi te železniška postaja v Rosavnicah, pa železniška postaja v Metliki, pa na dvoz tukaj pri Križevski vasi in seveda vrisana je tudi ta utrjena linija, ki so Hrvati, oziroma Italijani začeli graditi proti NDH v Rosavnicah. Tu je še vedno ohranjenih 5 bunkerjev. In tu je ta zelo fajn fotografija Italijanov na njihovi postojanki ob mostu pri Kopi, kjer je danes carina oziroma mejni prehod. In opis te postojanke v partizanski obveščevalni službi, v detalje, koliko je vojakov, kakšne obrožitve. Isto je za vsako hišo v Metliki, zapisnik partizanski, Fuksovi hiši je toliko vojakov, oni hiši je toliko vojakov, toliko municije, čisto podrobno. Moje mnenje je in predlog je, da bi ena taka tavla, ki je izdelana, morala viseti nekje na javnem prostoru v Metliki. In tudi predlog sem ga napisal v ta mestnik, da bi na nek ustrezen način obeležili to pot, tako kot je obeležena v Ljubljani prst in seveda tudi to linijo v Rosavnicah. To je predlog.
No, to so ti panoji pričevanja ljudi, čez mejo se tudi tihotaplo, slikovita pripoved Klepca iz Krasinca, kako so tihotapli Žide čez kaupo, pretresljiva zadeva, kako so jih ukradli, tisti, ki so jih čez vozili, kako so povojni ljudje potem šli zlato kupovati na Hrvaško in so si zlate zobe delali iz tega, zelo pretresljive zgodbe. Ali zgodba iz Brega ob Kolpi, Zepuhar je povedal, kako so švercali konje, kako so enega trgovca, ki je šel čez mejo, takoj zaklali ustaši, ne. Ali Gabre, kot sem rekel, bil pa je strah, da bi ustaši prišli, ustaši so znali, da so bili Radatovići opredeljeni za eno bed. Žumberčani smo bili sovražniki NDH. In seveda, Italijani so vse bolj zaostrili odnos do prebivalstva, ker se je razvil upor in začeli so tudi požigati. Kočevar Franc iz Bojanje vasi nam je podrobno opisal, kako so požgali Bojanje vasi, imate tukaj sliko Bojanje vasi. Neška Kobetič, tudi pokojna iz Zagradca pri Predgradu, je povedala, kako so jim požgali hišo. Zelo zanimivo zgodbo, njeno smo tudi posneli, pravila je, to si sem tako zapomnil. Dva meseca sem bil stara, ko še oče v Ameriko. 20 let sem bila stara, ko se je vrnil. Se pravi, v času vojne in ves obdob je, so mama sama skrbela za posestvo in vse so jim Italijani požgali. Tukaj imate pa Darko Čop, ki je tudi danes tukaj. Kje si, Darka? A ja, tu si. Jaz sem kar gledal v arhivu Slovenije, ko sem brskal po italijanskem arhivu okrajne glavarstvo Črnomelj, sem našel družino Šimec in Darka je gor. Na seznamu italijanskem, to je italijanski del seznama italijanskega ljudi, ki so jih deportirali na Rab iz Črnomlja. In tukaj je komplet ženski del družine Šimec, počela Čop. Darka Šimec in sestre so gor navedene. Ona drži še v roki dopisnico, ki je prijateljica pisala v Gonarsto. Ja. So bile pa situacije različne. Ne? Stari Šimeč iz Žuničev, zdaj živi v Balkovcih, harmonikaš, on je povedal, da tam je pa v Žuničih ni šel niti en Rab, ker je bil komandant italijanske to preprečil. Podobno naj je povedala Marija Starešinič za Bojance, da je bila pa tam ljubezenska zveza med eno Bojančeko in oficirjem italijanskim in so preprečili na ta način, da bi kdorkoli šel na Rab. Tud. Tam je Niko Drakulič, ki nam je veliko povedal, je tudi tukaj, o zgodbi v Žumberku. Tukaj je dokument zelo pretresljiv ene gospe iz Rosalnic, ki je rekla županu Mitliškemu, da je mož pisal iz Raba, pošljite mi kruha, če me hočete videti še živega. Ne? Kratka, zelo pretresljive zgodbe. In tukaj drži Danica Car, njen sin je tu, Danice ni, Niko. Ki je pa kljub vsem tem represijam so v Žumberku, ki je bil že decembra 42, eno leto pred kapitulacijo Italije osvobojen, so nastale partizanske bolnice in tu so zdravili tudi nemške ranjence. In ona drži v rokah bankovec za 50 nemških mark, ki ga dobila od enega od teh nemških ranjencev. Ne? Tukaj je pa no, še enkrat ta Metlika, ki sem že tam pokazal, se dvakrat ponovi. Tukaj je prikazano, kako so partizani leta 43 most zrušili, da bi preprečili vdore ustašom in Nemcem. Spodaj je fotografija levo prikazuje, to je Janka Bračik, fotografija prikazuje domobrana na hrvaški strani Metliškega kopališča mosta. Zraven je Tinčika Jug, ki je razlagala, kako so hodili na Kaupo, Martina je tudi, in Marija Koležnik je tudi zanimive zgodbe povedala o dogajanju, kako so ustaši vdrli in so jim požgali gospodarska so poslopja, pali so se, da jih bojo streljili, pa je to preprečil nemški oficir. Ne? Ja. In še ta pa, no, mogoče tukaj, da vam pokažem. Po italijanski kapitulaciji je bilo še nekaj vdorov, celo krajino, o tem so nam pripovedovali Valdešići, pripovedal nam je
Zvone Ratković, kako so bežali iz Sošic na Jugorje non stop, pa odvisno kakšen sovražnik je bil tam. Zinka Selaković je govorila, kako so jih odpeljali na Rab, ker se je balo spomladi 45, ne na Rab, Bari, se je balo, da bojo na koncu, da bojo vse te vojske ob koncu vojne šteči z Belokrajino in so umaknili vse starejše prebivalce, mladino, otroke, volne v Italijo oziroma v Zadar potem. In zelo slikovito pričevanje Tončke Adam o tem, kako so Nemci bombardirali Dragatušnika, popolnoma porušili razne železniške postaje, kot je ona rekla, niso nikakor mogli potrefiti. Ona pravi, so bili na njivi, so orali, so kopali in ko so bombe začele padati, sosedne njive so pretekli po divjani voli, za sabo so vlekli plug in mimo njih pol metra tekli, si predstavljate to situacijo. To še Hollywood ne more tega narediti. Ne? In tukaj imate potem še dopisnice, razglednice, ki so jih italijanski vojaki pisali iz Bele krajine v Italijo, oziroma tudi nekaj razglednic, ki so jih ljudi belokrajinci pisali med obdobjem druge svetovne vojne iz Bele krajine. In spode je pa še kolut bodeče žice, iz Grabrovca. Na Grabrovcu so imeli tudi postojanko Italijani in tam so odkrili pred kratkim 2 metra globoko tako lut, bodeče originalne žice italijanske, kako je zgledala. Zraven je pa smo dali, da se vidi, kako primerjava današnja žica na kopi. Fotografije velike pa prikazuje nekaj prizorov iz našega dela na terenu. Skratka, tu je zgod ogromno, tu je en drobec tega bogatega življenja, ki se takrat odvijal in upam, da se ne bo na tak način več nikoli.